V Koroški nogometni ligi se je ta konec tedna končal jesenski del prvenstva, katerega je slovenski atletski klub zaključil z edinstveno serijo zmag in tako podaril svojim navijačem zlato nogometno jesen. Zadnji gost enajsterice trenerja Joliča je bila ekipa iz Gmünda, ki je bila pred tednom dni še na samem vrhu lestvice. Tokrat jim gostitelj ni pustil niti drobtinice. Veselje po tekmi je brezmejno, beli slavijo visoko zmago, popolnoma zasluženo zmago. Bi lahko še bolj visoka zmaga bila, sam tako je tudi odredeno. Beli ekspres SAK tokrat drvi tako silno, da se nasprotniku verjetno vrti še danes v glavi. Osma minuta, izredna podaja Tomija Ridla na Juriniča, ta ima pred sabo samo vratarja, smrtna šansa, pa ostane šansa. Deseta minuta, prosti strel za SAK, izvaja ga Kiki Globst. Žoga je vroča, Vukovič potrka na aluminij. Od začetnega piska sodnika so gostje pod silnim pritiskom. 16. minuta, po desni strani. Tomi Ridl išče soigralca. Amer Krcič, spet Krcič in Pjörgla potrka na aluminij in potem je aluminija za enkrat dovolj. 18. minuta, Amer Krcič, odlični Kiki Dlobstovi žogo. Neverjetno hladno krvno, poglejte si ta zadetek, 1:0 za SAK. Kakšna akcija, kakšen zadetek. In ekspres drvi naprej. 15. minuta, prosti strel za domače, izvaja Krcič, Andrej Jurinič. In tretji, aluminij, spet Vukovič. Če čakate na priložnost gostov, te ni in je tudi do konca tekme ne bo, zato jih ima SAK na pretek. Po desni strani, žoga v kazenski prostor. In Kiki Dlobst, sanski zadetek po sijajni akciji 2:0 za slovenski atletski klub. A beli so še lačni. 45 minuta, spet sijajna akcija. Vukovič in Štefan Pjörgl se upiše v knjigo strelcev 3:0 po prvem polčasu. In tudi po odmoru igra samo SAK in eden je še posebno razpoložen. Kiki Dlobst. Poglejte si to tehniko. Sijajno, krasno. In podaja Vukovič. Pjörgla in spet se trese mreža 4:0 v 51. minuti. Znak za peti vrisk veselja pa da Davor Tadjanović, ki je v igri šele nekaj minut. Tudi ta solo akcija paša za oči. Peto objemanje 5:0 v 66. minuti srečanja. SAK konča jesenski del prvenstva z enkratno serijo zmag, pogled na prehojeno pot svetov. V vseh segmentih igre mislim, da smo zasluženo v teh zadnjih krogih točkovali in bili sigurno močnejši od vseh nasprotnikov. In vesel sem, ponosen sem na fante, na ekipo, tako mora izgledati SAK in jaz upam, da bomo ostali vsi zdravi in potem v zimskem prestopnem roku oziroma pripravljalnem obdobju naredili vse, da v spomladanskem ostanemo na tem nivoju. To je bila zadnja tekma jesenskega prvenstva. Beli so svojem in sebi podarili zlato jesen in stopili na lestvici tja, kamor sodijo na vrh.